Pozdravljeni v Avtomobilnosti. Že dolgo ni več vprašanje, ali bodo avtomobili med sabo povezani. Pa ne samo avtomobili, tudi motori, kolesa, skiroji, pešci, vsi udeleženci v prometu. In ko govorimo o povezanosti, govorimo predvsem o tem, da bodo avtomobili uporabljali svoje radarje, lidarje, kamere, hitrost in senzorje, zato da bodo te podatke pošiljali v oblak in bomo tako v nekem trenutku vedeli, kje so, kaj počnejo, kakšno je tam vreme in kakšna je situacija, kar se prometa tiče. In še in še. Kot rečeno, ni vprašanje, kdaj bojo povezani, zdaj je samo še vprašanje, na kakšen način bojo povezani in kdaj v takem številu, da bo to v resnici prineslo spremembe na cesto. No, povezovanje med avtomobili, se pravi med udeleženci v prometu in med udeleženci in infrastrukturo je povsem gotovo. Vsaj v teoriji se tako zdi. V praksi pa pri nas, pa da ne bo pomote, ne samo pri nas, je še kar nekaj ovir. Vozim se po primorski avtocesti od Ajdoščine proti Novi Gorici in tukaj pri Vipavskem križu nekaj delajo na cesti. Za takšne prometne dogodke ponavadi vozniki izvemo na številne različne načine. Eno je seveda tisti stari način preko radijskih spremnikov. Opozorili so me tudi že avtocestni portali. Podatek lahko dobim tudi preko moje aplikacije Promet Plus. Najmodernejši način pa je takšen, da nas bodo na takšne dogodke obveščali kar avtomobili sami, ki pa bodo podatke o takšnih dogodkih dobili direktno od ceste na elektronski način. Kje smo danes v Sloveniji? Vozimo se v enem najmodernejših avtomobilov ta hip, ampak ta najmodernejši Mercedes o tem dogodku ne ve ni česar. Narobe sem se izrazil. Mercedesova navigacija že ve. Podatek je namreč dobila prek servisa Live Traffic. Gre za plačljiv internetni podatkovni servis, ki ga uporabljajo nekatere pretežno dražje znamke. A v prihodnosti, tisti brez cestnih portalov, bodo tovrstni podatki za voljo višje varnosti morali biti na voljo vsem. Brezplačno. Direktno, ne po ovinkih skozi plačljive oblake. No, tukaj na razdrtem ima Dars ob cesti postavljen prav poseben novodobni oddajnik. Tista bela škatlica tam gor voznikom v radiju 800 metrov sporoča, kaj se izrednega dogaja na tem avtocestnem odseku. Gre za klasičen modem, seveda zaznava točno določene frekvence, točno določene informacije in ne samo, da jih oddaja, tudi sprejema jih od avtomobilov. Poglejmo najprej nekaj primerov informacij, ki jih bodo avtomobili prejemali. Ker je tehnologija v testni fazi, jo spoznajmo s testno napravo. Vsekakor ni naključje, da smo traso med Postojno in Divačo, to je trasa, po kateri Dars testira to vrstno komunikacijsko tehnologijo, prevozili s Volkswagenom in Golfom. Namreč, to je prvi avtomobil, ki ima ugrajen modem za izmenjavo tovrstnih informacij po tej kratkovalovni tehnologiji. Ne nadušite se prehitro, ne deluje. V naši tehnologiji uporabljamo certifikat, ki je na listi evropskih certifikatov, to pomeni usklajen tudi z ostalimi državami, medtem ko Volkswagen uporablja trenutno še svoj certifikat. Med temi certifikati še ni usklajenosti, seveda potekajo pogovori v to smer. Sigurno se to pričakuje tudi od celotne avtomobilske industrije. Pa Volkswagen sistem, ki v Evropi deluje? Se je že testiral v Avstriji, poznamo ta primer, kjer so nekako skupaj z Asfinagom v njihov sistem ugradili ta certifikat od Volkswagena. Se pravi, deluje samo testno? Samo testno. Vsa ta tehnologija v Evropi deluje vse posod samo testno. Seveda, to vrsta razvoj zmorejo le najboljši. Roko na srce vse te pionirske znamke, ta hip očitno še ne vedo natančno, kam bi usmerile svoje investicije.
ko gre za karto X, sta namreč v igri vsaj dve tehnologiji. Z G5 tehnologijo je nekje pokrita primorska avtocesta, nekje 30 km, medtem ko z mobilno tehnologijo je pokrita že celotna Slovenija. Seveda je treba vse te signale prek obeh tehnologij na isti način spraviti v avtomobile, zato govorimo o neki hibridni tehnologiji. Nobena tehnologija ne sme izključevati druge tehnologije, ampak moramo iskati sinergijske učinke obeh dveh tehnologij in pa prednosti ene in druge. DARS in sploh vsi upravljalci cest bodo torej morali vlagati dvojno. In tudi že vlagajo dvojno. Naj pa na tem mestu podarimo, da nekateri moderni avtomobili z infrastrukturo in z avtomobili v neki obliki že nekaj let komunicirajo. Kateri so tisti stavki, ki jih zna avtomobil sam povedati že danes? Lahko se proži pri sebi, se pravi pa preko neke senzorike dejansko zazna kritično situacijo. Po drugi strani pa lahko preko dežnega senzora oziroma senzora za dež zazna, ne vem, meglo ali pa preko ESP sistema zazna spolsko cesto. Da bo na to idejo zares posijalo sonce, pa bo najprej treba odpihniti oblak, ki se zadržuje nad tovrstno komunikacijo. Zdaj mi označujemo pod R2X funkcije, ki uporabljajo tako imenovano inteligenco rojo. Kaj zdaj mišljeno pod to inteligenco rojo? To so odmišljeni v bistvu naši vozniki naših audijev, ki v bistvu anonimno iz svojih avtov v bistvu pošiljajo informacije ven v centralni server Nemčija in potem se te informacije obdelajo in zopet nazaj pošiljajo vsem našim voznikov audijev. Audiji pošiljajo audijem, Mercedes in Mercedesom, to seveda ni dovolj. Varnost je treba dati vsem. Zato se vrnimo k Golfu in njegovemu kratkovalovnemu jeziku, ki ga bo, ko bodo končno izdali ustrezni slovar, razumel tudi DARS. In obratno. Je pa zdaj pravi trenutek, da na današnjo tematiko pogledamo širše. Prikaz podatkov na armaturni plošči ni glavni cilj. Glavni cilj je to, da bomo mi na podlagi teh podatkov lahko drugače se peljali po cestah. Povem vam primer. Ko bo avtomobil dobil informacijo, da se pred njim na cesti nekaj dogaja, da se je recimo zgodila prometna nesreča, no v tem primeru vam avtomobil ne bo več pustil na polno pospeševati. Ali pa v mestu, oziroma kjerkoli se pojavi ena večja gruča avtomobilov in bojo vsi te avtomobili oddajali neke svoje informacije v nek velik informacijski sistem. Ta bo lahko na podlagi svojih algoritmov izračunal recimo, s katero hitrostjo se mora ta kolona vozil, ta množica vozil premikati, da se bomo vsi skupaj vozili bolj tekoče, bolj varno, bolj varčno, v resnici pa tudi hitreje. Ampak se veste, do tja je še kar daleč. Zelo daleč pa smo zato, ker vstopamo na področje, ki sliši na ime avtonomna vožnja. Prav ta izdatno zakomplicira izbiro tehnologije in danes je neznank odločno preveč. Zato tudi vse institucije, pa seveda tudi vsi proizvajalci avtomobilov, tavajo v temi. Ali pa v megli, če želite. Čakamo vsi na rezultate, ki bo jih dala tehnologija 5G. Velika prednost pri tem bo seveda velika kapaciteta podatkov, veliko večja hitrost prenosa. Računamo pa mi tudi na večjo zanesljivost, to pomeni, da bo praktično nič izpadov. Zanesljivost 99,9% na... Koliko je pa recimo zanesljivost danes mobilnega omrežja, čez po vaših izkušnjah? Do izpadov omrežja definitivno prihaja, druga težava je recimo bolj, recimo ko pri komunikaciji avtomobil za infrastrukturo, je bolj pri komunikaciji z avtomobil, kjer morajo biti ti časi res resnično kratki. Mi, ko smo letence pri 4G tehnologiji testirali, smo nekje prišli do 100 milisekund, kar je še vedno za neko informacijo, bom rekel, dost hitro. Če pa govorimo o neki reakciji, mora biti pa tu par milisekund. Z mikrovalovno tehnologijo dosegamo, medtem ko z mobilno tehnologijo pa upamo, da bomo to dosegli z 5G tehnologijo. Z drugimi besedami, car-to-car komunikacijski sistemi 4G v današnjih avtomobilih zadoščajo zgolj za pošiljanje sporočil v oblak. Ko govorimo o napravi, ki bo avtu, avtonomnemu ali pa manualnemu, po zraku povedala tudi tisto, česar svojimi senzori ne more videti,
Recimo, da ga za ovinkom čaka neprijetno presenečenje, no za takšne potrebe je danes primerna samo Golfova in Darsova tehnologija. V bližnji prihodnosti pa morda tudi 5G telefonska komunikacija. Katera bo v praksi prevladala na svetovnih cestah in v avtih? Tega si danes ne upa napovedati nihče. Si pa upamo napovedati, da bo izbrana tehnologija še zelo dolgo imela oznako beta. Sodimo namreč na podlagi primera e-call. Še danes ta samodejni klic v sili ni takšen, kot so si ga zamislili. Zakaj gre? No, tu je zgodba, ki razloži to trditev. Vabljeni k ogledu.